S prvim dogodkom, z otvoritvijo 12. razstave slovenskih jaslic, otroških jaslic in jaslic Petra Gojkoviča, se pričenja letošnja božična prlekija 2019. V sklopu lete bodo sledile še prireditve, tretja razstava medenih hišk v čebelarstvu Tigeli, 22. sezona uprizoritve predstave Božična noč na Razkrižju ter jubilejna 20. božična vas v naselju Banovci. V središču božične skrivnosti je novorojeni otrok Jezus, rojen v skromnih jaslicah. Te so srž, podoba božične noči, okrog katere se vrti družinski praznik Božič. V Zavodu Marjanom v Veržeju so tako že 12. pripravljeno ogled dela slovenskih jasličarjev in rokodelcev iz vse Slovenije, k temu pa še jaslice otrok iz okoliških vrtcev in šol. V srednjo mesto ima na razstavi jaslice Petra Gojkoviča iz Puhlje, ki so nekoliko večje in ki jih je umetnik samouk naredil v želji po dosegu popolnosti svete družine. Center domače in umetne obrti tako še naprej neguje tradicijo razstavljanja slovenskih jaslic, kar je poudaril Peter Pučnik, direktor zavoda Marjanom Veržej. Prav zadovoljni smo, veliko nam pomeni, da uspemo ohraniti neko tradicijo, torej 12. letos. Vsako leto so jaslice drugačne z drugim motivom, enkrat so bile recimo medeno testo, enkrat so bile recimo so bile čipke, ličje, pač različne stvari. In letos imamo pa glavni motiv je pa les. Les mi zelo nagovarja tudi, ker je pač topla surovina, ki da tudi toplino, bom rekel, doma, toplino dobrih odnosov. In les je tisti, ki se pusti oblikovati, kar je prispodoba za vsake izved nas, da si dovolimo, da nas umetnik oziroma strokovnjak oblikuje, ali so človek ali Bog. In to je tudi sporočilo jaslic. Glavno je, da imajo jaslice sporočilo Božiča. To je pač glavni razlog oziroma tudi nekak kriterij, ki mora biti zadovoljen, da je lahko nekdo razstavljalec tukaj. Letos je torej 30 razstavljavcev, rokodelcev, jasličarjev cele Slovenije, potem 13 jaslic iz šol in vrtcev ter 5 kompletov jaslic od gospoda Petra Gojkoviča, ki je letošnji osrednji razstavljalec tukaj. Naš cilj je tudi zgodnji cilj. Pomeni, že vsa leta sodelujemo s šolami, spodbujemo njihove učitelje, mentorje, da bi za otroke ustvarjali in seveda tudi na ta način jim odpiramo horizont, da eno leto se poglobijo v les, drugo leto mogoče v tekstil, tretje leto zopet nekaj drugega. Recimo medene jaslice, ko so bile, ko bi bil motiv med oziroma medeno testo, so bile fenomenalne jaslice prav iz vrtcev in osnovnih šol. V namenu tovrstnih, tudi priložnostnih razstav je spregovoril Daniel Bezek, tajnik Društva ljubiteljev jaslic Slovenije. Zato so tudi take razstave zelo primerne, ker pač ljudje lahko pokažejo svoje spretnosti, svoje videnje Božiča in seveda tudi to je možnost, da svoje jaslice dajo na ogled širši javnosti. 4 izdelovalkam jaslic iz koruznega ličja bo društvo podelilo društvena priznanja. To so gospa Marija Tiške, gospa Marija Sabo, Irena in Eva Tivadar. Letos smo Slovenke in Slovenci zastopani z jaslicami tudi na razstavi v Vatikanu. Ta razstava letos je drugo leto v Vatikanu, prej se je imela to italijanska škofovska konferenca, vendar je Vatikan spoznal, da so jaslice primerno sredstvo za novo evangelizacijo in tako so že 2 leti torej ta razstava jaslic v Vatikanu. Slovenijo bo predstavljala gospa Klaudija Simler iz Plenine pri Sevnici. Približno 6 mesecev je izdelovala jaslice iz pergamon papirja. So zelo lepe, tudi osvetlitev da še poseben poudarek, so pa sporočilno močne, ker ni jih postavljal hlevček, ampak pod Triglav in v ozadju je pa še Bohinjsko jezero. Navzoče je na otvoriti 12. razstave slovenskih jaslic nagovoril Slavko Petovar, župan občine Veržej ter direktor zavoda Marjanom Veržej Peter Pučnik. Za glasbeni utrinek pa so poskrbeli učenke in učitelji glasbene šole Beltinci. Če tudi morda niste ljubitelji jaslic, imate čas in ste na poti skozi Veržej, se pomudite v Zavodu Marjanom Veržej, Centru domače in umetnostne obrti, kjer si je moč ogledati natančno izdelane figure svete družine ter 1000 ur vloženega dela jasličarjev in ustvarjalcev.